V evangeliju današnje nedelje, ki je takoj za blagri, Jezus pravi svojim učencem: vi ste sal zemlje, vi ste luč sveta. To nas lahko začudi, če pomislimo, koga je imel Jezus pred sabo, ko je izrekel te besede. Kdo so pravzaprav bili ti učenci? Bili so ribiči, preprosti ljudje. Toda Jezus jih gleda z Božjimi očmi. Njegovo trditev razumemo kot nekaj, kar izhaja iz blagrov. Jezus namreč hoče reči: če boste ubogi v duhu, če boste krotki, če boste čistega srca, če boste usmiljeni, boste sol zemlje in luč sveta. Tako je papež Frančišek začel nagovor pred molitvijo angelovega češčenja na trgu svetega Petra na peto nedeljo med letom. Po molitvi in blagoslovu je sveti oče spomnil na svetovni dan bolnikov, ki ga bomo obhajali 11. februarja. V nadaljevanju se je papež spomnil vseh, ki so na zimskih olimpijskih igrah v Sočiju, prav tako pa je v spomin priklical vse, ki so jih prizadele naravne nesreče.